tudi odkrit z menoj. Imaš poln kufr pisanja ponudb za delo, ki ne učinkujejo? Se zgroziš ob misli, da v tvoj e-nabiralnik dobiš še en odgovor v stilu Zahvaljujemo se vam za vašo prijavo na delovno mesto. Sporočamo vam, da vas žal nismo izbrali. Grrrr! Te ima, da bi koga kar ugriznil? Ali pa vrgel ob tla tvoj dragoceni prenosnik in se z enosmerno vozovnico izstrelil na luno? Vzemi si 3 minute časa in povem ti, zakaj ni dobro svojega prenosnika izpostavljati sili gravitacije. Pa tudi z izstrelitvijo na luno lahko počakaš. Naj ti zaupam, da obstajajo posamezniki kot si ti, ki se jim je uspelo zaposliti. Je pa res, da so preizkusili drugačen za nekatere vratolomen ali celo čudaški pristop. In kakšen je pristop, ki ti zagotavlja, da pred prvim zaposlitvenim razgovorom ohraniš vse lase na glavi? Tokratni izrek papir vse prenese ne pride v poštev. Raje recimo YouTube vse prenese. In kako ti lahko pomagamo, da si povečaš verjetnost, da se prerineš skozi sito neštetih kandidatov v vrsti? Zate posnamemo izvirno, provokativno, predvsem pa hudo drugačno od tradicionalnih dopisov, videopismo. Videopismo je zate morda rešilna bilka, vstopnica na poti k finančni neodvisnosti ali pa vzletna steza, ki ti pomaga, da končno odletiš z maminega gnezda. In kakšen je ta hokus pokus, da nastane video spojina, ki lahko prejemnika preseneti do te mere, da bo spodno čeljustjo oplazil tla. Izberemo nekaj atraktivnih, vsebinsko zanimivih ali čudaških fotografij iz tvojega albuma. Sestavimo odlično predstavitveno prodajno zgodbo, v kateri si seveda ti glavni igralec. Vse skupaj posnamemo s posebnim programom in voilà, jed za potencialne delodajalce je pripravljena. V nadaljevanju videopisma objaviš na YouTube-u ter vseh socialnih medijih, Facebook, LinkedIn, Twitter. Videopismo deliš s vsemi svojimi frendi in znanci, pošiljaš pa ga tudi želenim ponudnikom dela. In potem počakaš, da videopismo zaokroži Slovenijo in morda celo svet. Če te bomo posneli v angleškem ali katerikoli drugem tujem jeziku, se ne smeš čuditi, če te bo nekoč morda poklical potencialni delodajalec iz Kajmanskih otokov. In kaj lahko naredimo zate? Sestavimo zanimiv scenarij, ki pritegne in posnamemo videopismo. Česa ne moremo storiti namesto tebe? Ne bomo ti iskali dela. Za dejansko distribucijo videopisma boš poskrbel sam. In zakaj nam lahko zaupaš? Ker nam je s pomočjo atraktivnih videopisem uspelo realizirati kar nekaj poslov. Kje nas najdeš, če želiš pomoliti glavo ven iz poplave kot jajce jajcu podobnih ponudb za delo? Piši nam na e-naslov maja.novak@odobreno.si. In kaj še čakaš? Izstopi iz množice povprečnih predstavitev in se svetu razkri na način, ki preseneti, hipnotizira, spravlja v skušnjavo in ne nazadnje vodi do akcije. Poziva na razgovor.